svoje. O, kaj mi lahko veš o festivalu Živa književnost? Živa književnost spaja literaturo in glasbo in oboje poteka v živo. Ampak to pred Čukucem, ne? Ja. Za tiste, ki ne vejo. Aha, še to moramo vse povedati. Da koliko dni še traja to? Po moje bi moral organizatorko poklicati semle od tale okvirček. Mislim, da je to tedenski festival. Vem sam, da se začne ob 8 vsak večer, ampak ne vem točno, od kdaj do kdaj. Kaj boš ti danes počela tukaj? Pela bom. Pela ali recitirala? Pela. Glasbena poezija od Mile Kačič. Kako? Glasbena poezija od Mile Kačič. V redu. Mhm. Veš na pamet ali boš? Vem na pamet. Daj nekaj za pojet, kole. Ljubim ležanje v soncu, znak in zaprti oči na travi ob morju. V redu. Hvala. Prosim. Kaj je zanimivega, da poteka že dolgo, ja. Da sem tudi že igral pred leti na njem in da je vedno dobro obiskan, da je zanimiv program. Skratka, če je vreme tu, ne, so tudi ljudje tu. Ti si zadovoljen, kako nastopaš tukaj, v stari ja, Ljubljani? Ni slabo. Redo. So še zaenkrat prostori, ki se da nastopati. Kaj ti ime? Riki. Hvala, Riki. Testing, testing 2. Kako pa tebi ime? Robert. Robert, kaj mi lahko poveš o tem festivalu? Kako ti je všeč, da igraš v stari Ljubljani? Zaenkrat super, sam še ne moram povedati, zaradi tega, ker še nisem dejansko igral. Zaenkrat sedim na odru in čakam, da nas spustijo igrati. Redo. Zaenkrat vse najboljše. Sej bo. Na travi ob morju valovi so koraki moža, ki ga čakam s repenenjem in strahom. Smiraj bliže prihaja neznanje njegov obraz in vprašam ga po imenu. Bliža se vroči nestrpen, dišič po zrilom sebi.